Pozdravljeni. Tokrat bomo predstavili proceduro CrossTab za analizo povezanosti za nominalni tip para spremenljivk. V rodni vrstici, na vrhu katerega koli okna, izberemo Analyze, Descriptive Statistics, CrossTabs. V glavnem pogovornem oknu iz levega seznama spremenljivk izberemo spremenljivko, ki naj določa vrstice kontingenčne tabele. V tem primeru bo 25A in jo prenesemo v polje Row. Iz seznama izberemo še spremenljivko, ki naj določa stolpce kontingenčne tabele, v tem primeru spremenljivko spol F2 in jo prenesemo v polje Column. Kliknemo na Cells ter v dodatnem pogovornem oknu določimo, kaj naj se izpiše v celicah kontingenčne tabele. Naprimer pod Counts izberemo empirične in teoretične frekvence ter odstotke po stolpcih. V našem primeru izberemo torej odstotke po stolpcih, ker stolpce določa spremenljivka, katere kategorije želimo primerjati, torej spol, ker želimo primerjati moške in ženske. Izpišemo lahko tudi naprimer popravljene standardizirane reziduale in nadaljujemo s klikom na Continue. Kliknemo na Statistik ter v dodatnem pogovornem oknu označimo teste in mere za povezanost, ki jih želimo imeti izračunane. Naprimer Hi kvadrat in Kramarjev V. Nadaljujemo s klikom na Continue. Proceduro izvedemo s klikom na OK. Pri izpisu se nam pogovornem oknu Statistic Viewer najprej, če ima v nastavitvah tako nastavljeno, na vrhu izpiše programski stavek, pod pa kontingenčna tabela, test povezanosti in izbrane mere povezanosti.